Dober dan in lep pozdrav vsem udeležencem. Spet smo zbrani v velikem številu in tega se seveda vsi veselimo. Danes imamo med sabo zelo... Ja, že vidim, kaj moramo storiti. Lepo prosim, če vsi izklopite svoj mikrofon in svojo kamero, spodaj najdete gumbek, spodaj levo, ki vam bo to pokazalo in kliknite, da ne bomo motili drug drugega. Ker je zelo neprijetno, če moramo poslušati vmes recimo še prenos iz olimpijskih iger ali pa lahko še kaj drugega, če se kdo s kom skrega. Malo za hec, malo za res. No, danes imamo med sabo priznanega strokovnjaka, konzervatorja, doktorja Andreja Magdiča, ki je že večkrat v Kranju na Valičevih dneh delil svoje res obširno in zelo, zelo zanimivo znanje, seveda poleg poznavanja arheologije, pravzaprav in predvsem reševanja teh neštetih zagad, ki ga imajo sodelavci zavodov za spomeniško varstvo, resnično za varstvo naravne kulturne dediščine, rekla resnično, rekla neskončno število in kjer je treba biti skoraj da prisoten kot eden in pol, kajti samo eden ni dovolj. Je Andrej posvetil precejšen del svojih raziskav pravzaprav temu, kar danes predstavlja. Ne? To je tisto področje med arheologijo, zgodovinem pisjem in narečjem severovzhodne Slovenije. Kaj to pomeni? Pomeni, da se je odločil, da na svojemu doktoratu, a ne Andrej, če se ne motim, stopi na področje interdisciplinarnosti in v tem trenutku smo pravzaprav vsi na zelo tankem ledu, kajti področja so neizmerno široka, z druge strani pa pravzaprav jih težko obvladaš, ja? Z druge strani pa dejansko si prisiljen sprejemati drugačne poglede, ki mnogim, ki delajo izključno in samo na enemu področju, to se zdi včasih diskutabilno, najmanj. Lahko pa tudi pravzaprav se zavrača, vendar je dejstvo, da je današnja arheologija, tako kot vse znanosti, če dalje bolj se odpirajo na področje interdisciplinarnosti in da se je zaradi potreb sodobne družbe potrebno ukvarjati tudi s tistimi vprašanji, ki se morda ne tičejo samo ali pa recimo ne sodijo ozko k vprašanje arheološke znanosti ali pa stroke, temveč so vprašanja, ki se pojavajo v sodobni družbi in so aktualna in je treba na njih odgovoriti ali pa, če ne poznamo odgovorov, se o njih pogovarjati. Zato vas danes resnično vabim, da se zadržite tudi po koncu predavanja in da postavite kakšno vprašanje, če bomo znali, bomo odgovorili, drugače pa se bomo o tem, kot se reče, pogovarjali. Tako, Andrej, jaz te res lepo pozdravljam med nami, se ti zahvaljujem za tvoj čas, vem, da ni kar tako na zavodih, ne, ker ste nenehno po terenih, ne, in zato smo pravzaprav toliko bolj hvaležni. Prosim, z besedo. Najlepša hvala, Verena, za to lepo predstavitev in za povabilo. Ja, kot si omenila, sem doktorski disertacije, ki sem jo, da je to zablo, lansko leto zagovarjal, sem se že lotil tega področja interdisciplinarne primerjave različnih podatkovnih virov, torej dognanj različnih historičnih ved. Takrat sem se osredotočil predvsem na arheološke pa zgodovinopisne vire. Zdaj, od takrat naprej pa v svojih nadaljevanjih, svojih raziskav poskušam primerjati svoje dognanje tudi z dognanji drugih historičnih ved, ki se ukvarjajo z področjem zgodnega srednjega veka. In zelo, kot recimo, zelo zanimivo je področje jezikoslovja, ki se ukvarja z
z razvojem narečij skozi čas, tako imenovana historična geolingvistika, in pa seveda zelo aktualna zadnje čase tudi genetika, torej veda, ki poskuša razlagati izvor, fizični izvor, biološki izvor naših prednikov oziroma prebivalcev Evrope skozi čas. Ne? In ko to primerjamo vse skupaj, vidimo, da marsikako zanimivo ugotovitev lahko potegnemo, pri čem pa treba zelo paziti, da res neodvisno zbiramo podatke, kajti vsaka od teh ved ima svoj način, svojo metodologijo pridobivanja podatkov in potem tiste rezultate vsake od ved pač na neki skupni imenovalec primerjati in potem rezultate očitati. Ne. Zelo napačno je, kar se včasih hitro zgodi v nekem entuzijazmu razlaganja, da človek prilagodi tudi nezavedno neke podatke od ene vede za to, da bi tezo neke druge vede potrdila ali ovrgla. Ne. Temu se seveda treba izogniti, ampak ravno to neodvisno primerjanje podatkov in potem neki sklep je pa lahko zelo, zelo dobrodošel, predvsem za neko širše razumevanje družbenega dogajanja skozi čas. Ne. In to sem poskušal v tem predavanju nekako vam pripraviti. Torej, obdobje zgodnjega srednjega veka, nekako med začetkom priseljevanja Slovanov v današnji slovenski prostor v 6. stoletju do nekako 12. stoletja, ko se ta prostor popolnoma formira, feudalizira v sklopu nemškega cesarstva. In takrat tudi nekako v tem času je pride do zaključka tega formiranja teh zgodnje slovanskih prebivalcev tega prostora, in od katerega trenutka dalje lahko potem tudi o Slovenci govorimo, ampak o tem potem pozneje. Poskusil bom biti kar se le da splošen, upam, da bom dovolj zanimiv tudi za poslušalce, ki niso iz prostora severovzhodne Slovenije, predvidevam, da je večina takih, ampak mislim, da bo za vsakega nekaj. Torej, če govorimo o... Samo trenutek. Evo, se je premaknil slajd? Jaz se, ne? Dobro, če govorimo o arheologiji zgodnjega srednjega veka, o njenih začetkih, potem je ena taka ključna letnica v severovzhodni Sloveniji, potem je taka ključna letnica leto 1907. Takrat so namreč neki delavci pri kopanju gramoza naleteli na grobove in ti mrliči, ti ta okostja so imela pridana nek nakit. In lokalni starinoslovec z Ptuja, Franz Polak, je prepoznal te predmete kot arheološke najdbe seveda, ampak ker je bil entuzijast lokalni, je tudi hitro ugotovil, da ti predmeti niso podobni predmetom iz rimske dobe, ki so se večina na prostoru Ptuja pri podobnih delih zemeljskih kazali, niti niso iz prazgodovine, ampak je pravilno prepoznal, da gre za zgodne srednjeveške predmete. In je, očitno je poznal neke objave takratne, ki so bile sicer še zelo redke, ampak so vendarle obstajale iz področja Madžarske. Takrat v svoji prvi notici je Polak te grobove predelil kot slovanske, ne? Ker je zgodovine pisnih virov se že takrat vedelo, da so v tem prostoru v zgodnem srednjem veku živeli slovanski prebivalci. Potem, že leta 1912, pa je Viktor Skrabar, lokalni arheolog, tudi konzervator te komisije za varstvo spomenikov, v svoji objavi te grobove opredelil kot staroslovenske. Za razliko od Polaka, ki jih imenoval slovanske. In staroslovenske je te grobove imenoval tudi Josip Korošec v svoji
v svojem pregledu o zgodnje srednjeveških grobiščih, ki ga objavil leta 1947. Nista bila edina, ki sta zgodnje srednjeveške najde opredelila kot slovenske v tem času. Potem Jože Kastelic, ki si ga omenila, je potem celo zgodnje srednjeveške grobove na našem celotnem slovenskem prostoru opredelil kot slovenske. Ne, torej, vidimo, da je ta neka strokovna razprava hitro dobila politični karakter. In kako? Zakaj? To bi namreč čas, ne, ko se je ta slovenska politična identiteta še oblikovala. Ne, v Polakovem času še vedno smo še bili v času Avstro-Ogrske, ne, in Skrabarjeve. In potem Korošec seveda je formiral neko narodno novo identiteto skozi svoje delovanje. In to se je veliko znanstvenikov takrat tak način ukvarjalo. Ja, so pa dobili se jih pa gotovo 45. leta naprej v Gramozu zakopavali. Ne, to pa so starejši, to so dejansko iz časa 10. 11. stoletja, gospa, ali je bil gospod, zdaj ne vem. No, v glavnem, ampak niso bili prvi, ki so te zgodne srednjeveške predmete opredeljevali kot slovenske. Oziroma, ne samo predmeta, ampak zgodne srednjeveške prebivalce današnjega slovenskega prostora. In prvi, ki je to dansko naredil, je bil Anton Tomaš Linhart. In sicer v svojem delu poskus zgodovine krajinske in ostalih dežel južnih Slovanov Avstrije. On je prvi, ki je opredelil kot Slovence, ne, te neposredne, oziroma, kako bi rekel, pač, on je videl Slovence kot dediče, neposredne dediče vzhodne in srednjeveške prebivalce vzhodni Alp in zahodne Panonije. In to je prva neka taka znanstveno utemeljena razlaga. Bila on je bil res polihistor, ki je vladal svoj posel in ni to bilo iz trte zvito. Ne. In osnova za to njegovo delovanje je bila takrat zelo moderna predpostavka, da zgodovina nekega jezika istočasno pomeni zgodovino ljudstva. Torej, da sta ti dve identiteti povezani. Ne. V smislu, torej, če danes na tem prostoru živimo Slovenci, so bili Slovenci tukaj tudi v zgodnjem srednjem veku. To je ta predpostavka, ki je bila takrat v znanosti evropski, zgodovinski, splošno prevzeta, sprejeta, pa čeprav danes vemo, da je problematično, je bil to takrat velik korak naprej za v smislu oblikovanja nekih skupnostnih identitet, ki so potem vodila v oblikovanje narodov in nacionalnih držav v 19. stoletju. No in na slovenskem prostoru, ne, je potem to neko kulturno identitetno idejo Slovencev prvič politično opredelil tudi Matija Majer Zilski, kot vsi verjetno poznate, to gibanje Zedinjena Slovenija. Leta 1848 je bilo to ta ideja, da se Slovenci ne zedino v en narod z lastno skupščino, torej ne postanejo politično neodvisni. Takrat je kar nekaj izobražencev se s to temo ukvarjalo in eden med njimi je bil tudi Peter Kozler, on je bil sicer pravnik in poslovnež, čisto tako kot zanimivost, možete tisti Peter Kozler, ki je ustanovil pivovarno Union v Ljubljani, ki je bila takrat najbolj znana in največja pivovarna na Štajerskem, ampak je bolj, ne na Štajerskem, na Krajinskem se upravičujem, vendar je on znan predvsem po enem zemljevidu, ki ga je izdelal, zemljevid slovenske dežele in pokrajin ga je imenoval, sicer je bil izdelan leta 1852, čeprav je izšel nekaj let pozneje. To je zemljevid, ki bi naj prostorsko opredelil to idejo zedinjene Slovenije, ki jo je Majzilski predstavil v rokodelskih novicah. In to še danes veliko ljudi smatra kot tisti pravi zemljevid, izvorni zemljevid, ki so Slovenci nekoč živeli. Vendar, ko bomo videli v nadaljevanju, ni tako enostavno, namreč Peter Kozler je izdelal predvsem politični zemljevid. Ne. Njegova ideja je bila, da se kot neko državo Slovencev
izločijo določene upravne, že obstoječe upravne enote takratnega avstrijskega cesarstva, tako imenovane Vojvodine, in sicer celotna pač ta obalna regija z Istro, skupaj z Kvarnerskimi otoki, potem seveda celotna Kranjska, celotna Koroška in del Štajerske, ki so ga poseljevali takrat Slovani, ki je nekako na meji, kot je danes tudi meja državna med Slovenijo in Avstrijo. Torej, to ne gre toliko za zemljevid, ki bi vse splošno bilo slovansko, slovensko prebivalstvo, ampak gre za politični zemljevid določenih vojvodin, ki si je on predstavljal in v vseh teh so živeli seveda tudi Slovenci, pa čeprav v nekaterih delih ne v večini, ampak si je predstavljal, da bi bilo takšen obseg bi ta Slovenija morala imeti za to, da bi lahko kot država preživela. To čisto en tak razmislek tudi politično-gospodarski. Recimo Istra je bila v tem primeru pomembna, ker je tam pač bilo stacionirano zelo pomembna pristaniška infrastruktura. Saj v Puli je bila osrednja baza vojaške mornarice Avstro-Ugrske monarhije, torej v Rijeki je bila pomembno trgovsko pristanišče. Torej, na tak način so razmišljali, da bi takrat Slovenijo oblikovali. Ne gre toliko za etnografski zemljevid, ampak za politični zemljevid. In to se dosti krat pozablja, ko se ga omenja, ker se skuša preko njega včasih določiti, ki vse so Slovenci naj bi živeli in da je Istra slovenska in vse to. Stvar ni tako enostavna, kot rečeno, ni njegova intenca bila, da bi zarisal točno vse prostore, ki so Slovenci živeli, ampak so bili malenkost drugačni nameni za tem. Zanimivo pa je, da pa sočasno pa je bil izdelan zemljevid, ki pa ga dansko izdelal etnograf, Karl Černik von Černhausen, on je bil po rodu sicer Čeh, je pa veliko časa živel in je bil uradnik, visoki uradnik cesarstva, in je na različnih služboval, različnih predeljih cesarstva, veliko tudi v današnjem slovenskem prostoru, pred koncem življenja tudi v Primorju, našem živel, umrl je v Gorici. No, in on je delal zelo, zelo natančen zemljevid etnografsko karto, torej, kje so vse narodnosti, ki so takrat živeli v avstrijskem cesarstvu, tudi popisal in sicer zelo natančno geografsko gledal. Bil je tudi statistik, tako da mu niso bile tuje statistične metode, ki so nujno potrebne pri izdelavah takega zemljevida. No in seveda med drugimi narodnostmi je obdelal tudi Slovence. In tukaj vidimo s to olivno-zeleno barvo, ki je po njegovem so takrat pač po njegovem, pač glede na te raziskave etnografske, ki jih je naredil, kje so vse Slovenci takrat živeli. In vidimo, da se praktično se kar ta zemljevid sovpada s tem, ki tudi današnje jezikoslovje označuje, kje so slovenska narečja. Vidimo tudi ta prostor Koroške, so posamezni otoki, ni celotna Koroška, bila poseljena z Slovenci, ampak posamezni otoki, tako kot vemo, da je dansko tudi bilo, za razliko od recimo tistega Kozlerjevega zemljevida, ki sem prekazal, ki je kar celotno Koroško opredelil kot slovensko. No, in če gledamo, ja, to primerjavo za te dve zemljevidov, vidimo, da se precej razlikujeta. In če zdaj za primerjavo k tema dvema še damo zemljevid slovenskih narečij, ki je sodobni izdelek, vidimo, da se ta Černigov zemljevid praktično skoraj identičen je kot ta zemljevid sodobne, ki je izdelan bil na Inštitutu za jezikoslovje na ZRCSZU. Tako da vidimo to vprašanje, kdo so bili Slovenci v 19. stoletju, ki so živeli, že samo po sebi je eno zelo zanimivo vprašanje in ni enostavno vprašanje, je veliko odgovor nam je lahko možnih. Pomembno pa je, da poznamo kontekst nekih podatkov, s katerimi operiramo, zakaj so kdaj nastali. In veliko krat se zgodi, da preveč lahkotno uporabljamo neke podatke in jih jemljamo kot suho zlato. Seveda pa ne gre dvomiti v to, da Slovenci kot
jezikovna kot narodnostna skupnost v tem času seveda so obstale. To je jasno, to je tudi cesarskim statistikom bili jasno, zato so tudi, ne, je zdela učenik to karto tako kot je. Vendar pa je sam pojem Slovencev seveda precej starejši. Ne? Slovenci kot oznaka za neko kulturno skupnost. In sicer 300 let pred Černikom je že seveda Primož Trubar, kot si vemo, uporabil izraz Slovenci in slovenski jezik, čeprav potrebno pa vedeti spet, kaj je on pravzaprav s tem izrazom mislil. Namreč slovenski jezik, kot ga on obravnava in imenuje, ni slovenščina, slovenski jezik, ki ga mi v današnjem smislu besede razumemo. Namreč on uporablja izraz slovenski jezik za nek krovni pojem, s katerim opisuje jezike tako krajncev, našteva jih krajncev, korošcev, štajercev, dolencev, bezjakov. Bezjaki so to je stari izraz za kajkavske Hrvate, torej za ta Hrvate, ki živijo v tem panonskem delu današnje Hrvaške, potem krašice, istrane, Hrvate, Kroate, ne, s tem misli te dalmatinske Hrvate. No in vse te različne jezike, vse te skupnosti, ki jih on tukaj imenuje, jih dojema kot Slovence, kot nekoga, ki govori slovenski jezik. In sam tudi pravi, ne, čeprav bo on svoja dela pisal v krajnščini, v krajnskem jeziku, bo predvideva, da bodo razumeli vsi ti govorci teh različnih jezikov, ki jih našteva. In zakaj je temu bilo tako? Ne? Zakaj on misli, da bo do krajnščino razumeli tudi dalmatinski Hrvati in zakaj je on pravzaprav imenoval vse te različne govore, ki jih našteva slovenski jeziki. No, da pa bi to razumeli, pa moramo iti v še nekaj stoletij nazaj, v same začetke poseljevanja slovanskega, našega današnjega slovenskega prostora. Velja pa tudi še eno drugo stvar izpostaviti, namreč, poleg teh področij, ki jih je Primož Trubar imenoval kot slovenska, obstaja še en prostor, ki ga imenuje njegovi prebivalci slovensko, in sicer to današnja Slovaška. In tukaj je prva stran enega prepisa Biblije iz prve polovice 18. stoletja, ki se glasi Svete Biblije slovenske, torej slovaško oziroma slovensko sveto pismo po njihovem. In kako pa to, da so oni sami sebe imenovali Slovenci, oni še danes sami sebe imenujejo, ne, Slovensko je Slovaška republika po njihovo. Torej, kdo so zdaj ti, ali gre za iste Slovence, ali so to drugi Slovenci, kako zdaj to razumeti? No, tudi o tem bomo zdaj v nadaljevanju malo govorili in sicer za odgovor na to vprašanje je potrebno iti v obdobje, ki se imenuje preseljevanje ljudstev. Namreč med 5. in 7. stoletjem po propadu rimskega cesarstva je večji del Evrope zapadel v en tak politični kaos. Velika večina političnih skupnosti, ki so v tem času obstajale na obrobju rimskega cesarstva, je kot posledica razpada samega cesarstva tudi razpadla, ker se enostavno ti kontakti na dolge razdalje, vse te trgovske povezave, gospodarske soodvisnosti so propadle. Družbeni sistemi so razpadli in kot posledica tega je prišlo do velikega migracijskega gibanja. Ne? Cele narode, cele ljudstva so se gibala po prostoru, vendar se to v večini primerov ne smemo predstavljati, kot da to neke horde tisočih, deset tisočih ljudi hodijo po prostoru, ampak so to posamezne družine potovale in se ustavljale tam, kjer se jim je zdelo za življenje primerno. Na tak način podobno, kot so še pred kratkim tudi v našem prostoru potovali cigani iz prostora v prostor in se naseljevali tam, kjer se jim je zdelo primerno in ko se je letni čas menjal, so si poiskali primernejši čas. Na tak način se moramo predstavljati tudi potovanja ljudi v tem obdobju med 5. in 7. stoletjem. In v tem obdobju je prišlo tudi do velikega preseljevanja slovanskih skupnosti. Namreč izvorno področje, kjer se
ki so se oblikovali slovenski jeziki in ta slovanski jezik, se prečujem, in slovanska kultura materialna je na prostoru današnje Ukrajine. Ampak že takrat, ko se je to razseljevanje začelo, je to relativno veliko območje ni bilo kulturno enotno, ampak so ga poseljevali pripadniki različnih kulturnih skupnosti, različnih govornih skupnosti tudi. In glede na arheološke najdbe in na rezultate nekih jezikoslovnih raziskav, se da približno rekonstruirati tokove teh preseljevanj iz teh posameznih izvornih področij. In vemo, da je prostor današnje Slovenije, so poselili ljudje iz vseh teh treh različnih izvornih področij. In sicer ni pa se to vse naenkrat dogajalo. Prvi val, ki je val priseljencev slovansko govorečih, ki je dosegel današnji slovenski prostor, je prišel iz severa, praktično severovzhoda, to, kar je tukaj označeno za vijolično barvo in sicer praška kultura. In pripadniki tega čisto prvega vala so naselili predvsem v tem času 6. začetka 7. stoletja so naselili predvsem prostor današnje Slovenije, današnje panonske Slovenije in se ob rekah Muri in Dravi pomikali dalje v notranjost Alp. Torej so v tem potovanju ob reki Dravi navzgor dosegli tudi današnjo Koroško. Torej v času naseljevanja, lahko rečemo, da je v tej čisto prvi fazi je ta prostor severovzhodne Slovenije so poselili ljudje iz panonskega prostora, iz prostora današnje Slovaške in meja tega dokot so nekako segali, pa je recimo približno schematično reka Sava. Kar je bilo zahodno od reke Save, pa so torej južno, pa so v prvem valu, ki se je nekoliko pozneje zgodil tam, ampak še vedno pred koncem 7. stoletja, pa so začeli naseljevati slovansko govoreči ljudje, ki pa so se gibali predvsem po Balkanu navzgor. Če gledamo še enkrat to schematični prikaz, to, kar je tukaj kot penkjuska kultura, zato rdečkasto rozano barvo prikazano. Kar je zelo zanimivo torej, da je v izvornem kulturno-jezikovnem smislu slovanski prebivalci prostora današnje Slovenije ob njegovi naselitvi niso bili kulturno in jezikovno enotni. Ampak je ta prostor severovzhoda Slovenije bil govorno sorodnejši z prostorom današnje Slovaške in Madžarske, In tega dela, ki je danes avstrijsko Podonavje, moramo vedeti, da v tem času, o katerem govorimo, niti današnje, večjega dela današnje Avstrije, niti Madžarske niso poseljevali drugi ljudje kot Slovani. Madžaro še ni bilo, Madžari so komaj konec 9. stoletja prišli v Evropo, prostor današnje Avstrije pa se je komaj v nadaljevanju od 8. stoletja naprej germaniziral z večjim valom naseljevanja Bavarcev. O tem bomo še nekoliko več pozneje. Ko pa govorimo o tej prvi poselitvi zgodnje srednjeveške prostora severovzhodne Slovenije, zase bomo predvsem ukvarjali z prostorom tem severovzhodne Slovenije, ki je kulturno povezan izvorno z tem panonskim prostorom. In na tem zemljevidu vidimo, da je prostor, rumene pikice predstavlja posamezna arheološka najdišča zgodnje srednjeveška teh prvih stoletij naselitve, vidimo, da je bil prostor poseljen zelo neenakomerno. Vidimo ena tako močna koncentracija najdišč v okolici Murske Sobote, med Mursko Soboto in reko Muro, torej v rodovitni ravnini ob reki Muri, potem še dve močne koncentracije na Dravskem polju, ena okrog Ptuja, druga okrog Maribora in potem vidimo še neke manjše koncentracije posameznike, ki pa za to zgodnjo poselitev niso bile tako izpovedne, tako pomembne. Zdaj v nadaljevanju se bomo posvetili predvsem temu prostoru Dravskega polja, Maribora in Ptuja, ker to je en taki
prostor, ki je kulturno zelo, zelo raznolik bil v tem obdobju in na tem malem prostoru, na tem malem primeru bomo lahko to celotno gibanje kulturno-politično širšega prostora razložili. Zdaj, ko govorimo o Slovanih, teh ta zgodnih, ta prvih naseljencih, si moramo predstaviti sledeče. To so res bili na smislu na civilizacijskem nivoju, se preučuje, to bilo, so to bile samo oskrbne skupnosti. Torej, naselili so se, si pridelali hrano, ki so jo sami rabili in so si zgradili hiške, v katerih so živeli in to je bilo to. Niso bili kulturno, trgovsko, gospodarsko povezani v tem času z drugimi skupnostmi. Ne, in tu je en tak prikaz, ena taka rekonstrukcija, ena taka naselbine iz tega časa, ki je bila izdelana na podlagi raziskav arheološkega nišča na Ptuju, Štukimarov v Rabeči vasi. In tukaj so prikazane, kakšna vrsta bivališča so ljudje takrat si postavlja. Vidimo take zelo, zelo enostavne hiše z poglobljenimi tlemi, nad katerimi je ena taka šotorska streha postavljena. Kuhali so v keramičnih loncih, v enih takih pečeh iz kamna zgrajenih, brez kupole, običajno, kot je tukaj v desnem spodnjem kotu prikazano, potem kruh so si pekli pod pekvami na odprtem ognišču, žitarice so mleli v ročnih žrmljah, kot je tukaj na levi strani prikazano, ki ta gospa kleči. Redili so drobnico, prašiče. No, glavno tako zelo enostavno življenje, kot rečeno, ki ni bilo gospodarsko povezane z zunanim svetom. Na tem zemljevidu, zdaj se bomo posvetili predvsem temu prostoru Maribora in Ptuja, to je prostor, geografsko gledano je to panonski del slovenskega Podravja. Torej vidimo reka Drava, ko priteče iz Dravske doline pri Mariboru in se potem čez Dravsko ravan vijuga, dokler pri Ormože ne zapusti, oziroma še malo bolj vzhodno od Ormože, pri središču Dravi ne zapusti današnjega slovenskega prostora in nadaljuje pot po Hrvaški. In vidimo tudi tukaj, ne, kot sem že prej omenil, je poselitev se skoncentrira predvsem na ta nižinski prostor ob reki Dravi in nižini v bližini reke Drave in le izjemoma naseli kričevnati del slovenskih goric, pa še to vedno zgolj pri Du, tam, kjer je bilo enostavno lahko pridelati si na nekih rodovitnih tleh dovolj hrane z enostavno tehnologijo, ki so imeli na razpolago. Arheološke ostaline, ki jih iz tega obdobja najdemo, so tudi temu primerno zelo, zelo krhke, zelo težko se jih odkrije. Ti so take enostavne enocelične hišice z šotorasto streho. Ne? Vse, kar se na arheološkem najdišču od tega ostane, so ta poglobljena tla in ruševina ene take peči, s katero so se greli in v kateri so si kaj enostavnega skuhali in predvsem pa odlomki keramičnih posod kuhinskih, v kateri so pripravljali hrano. To je tak primer ena take zemljanke, polzemljanke, ena take vkopane enostavne hišice, kakršnih so živeli, ki je bil v spodnjih hočah odkrit. Tukaj je v bližini spodnjih hoč je vasica Slivnica, tudi tam je bila taka zgodnje srednjeveška naselbina iz 7. 8. stoletja odkrita. Tudi tam so bili odlomki tega keramičnega posodja. In pa pomembna najdbe iz tovrstnih naselbin so en taki zelo grobi, zelo večji glineni pladni. In sicer gre za pražnice. In sicer so jih uporabljali za to, da so konzervirali žito. Kajti žito, če ga shranimo v lončeno posodo ali pa v zemljo zakopljamo, ono začne ob primernih okoliščinah oziroma razmera začne kliti. Če pa ga malenkost popražimo, pa ga s tem ubijamo,
In samo žito pa lahko konzerviramo s tem in ga uporabimo, ko je pač potrebno, da si zmeljemo iz njega moko ali pa ga skuhamo, kar koli naredimo. Ne? In to so take pražnice. Ta kamen tukaj so del ročnih žrmel, tisto, kar sem prej na oni risbi oziroma sliki pokazal, s katerim se je žito drobilo v zdrob in v moko. Tukaj še enkrat prikaz tega. Torej, kot se nekaj, gre za res enostavno življenje, vendar to, da so oni enostavno, da so bili gospodarsko neodvisni, pa ne pomeni, da niso imeli prav nobenih stikov z nikomer. Politično gledano so bili Slovani, prostor današnje Slovenije, del ene vojaške zveze, ki se je imenovala Avarski kaganat. In sicer ta kaganat je zajemal prostor v groben gledan današnjega karpatskega bazena in vojaško vodstvo te vojaške zveze so predstavljali ljudstvo Avari, gre za turško ljudstvo, ki izvira iz prostora Srednje Azije, ki je v 6. stoletju zaradi precej zapletenih političnih situacij v tistem prostoru bilo poraženo, moralo zapustiti tisti prostor, ena taka vojaška elita konjeniška in te skupine konjenikov so v 6. stoletju pripotovale v Evropo in so zorganizirale eno tako vojaško zvezo tukaj v Karpatskem bazenu, katere člani so bili tudi Slovani. Ker ta prostor so pretežno, seveda konec 6. stoletja, v 7. stoletju naselili Slovani in tudi ta avarski kaganat je bil pretežno slovanski. Ko mi govorimo torej o avarih, je to zelo pa enostavljeno misliti, da so vsi prebivalci avarskega kaganata bili taki konjeniki azijskega videza. Ne. Večinsko prebivalstvo je bilo slovansko v tem času. In celotni prostor praktično današnje Slovenije je spadal pod ta avarski kaganat, vendar je že ta alpski prostor, torej prostor današnje Koroške, že pred koncem 7. stoletja se nekako izvzel iz te vojaške zveze. Se tudi ne moremo gledati na to, da so take vojaške zveze bile čisto prostovoljne. Ne? Avari so prišli takrat kot zavojevalci, ampak so pač organizirali neko novo državno tvorbo in pred koncem 7. stoletja so se slovanski prebivalci Svodnih Alp, torej Karantanije, tega prostora, ki ga poznamo kot Karantanija, odločili, da izstopijo iz tega, iz te vojaške zveze in so kot nove zaveznike poiskali Bavarce, kot svoje neposredne sosede proti severozahode, torej nemško govorečo ljudstvo. In iz tega časa, tega konflikta karantancev z Avari in njihovim partnerstvom z Bavarci izvira ta zgodba o črtu miru, o teh knezih slovanskih Borutu in Hoti miru, ki so nekako tisti najstarejši, prvi omenjeni slovanski knezi tega prostora. Ampak o tem bi mogoče malo več pozneje. Na tem zemljevidu zdaj bom časovno nadaljeval. Na prejšnjem zemljevidu sem pokazal situacijo v 7. stoletju, tukaj je zdaj situacija v 8. stoletju, torej arheološka najdišča na dravski ravni. In vidimo, da je prvotno bila taka precej razpršena poselitev, tukaj pred koncem 8. stoletja pa se že jasno kaže ta dve prostorski koncentraciji in sicer ena v prostoru okrog Ptuja, to je ta tukaj v bolj spodnjem desnem delu zemljevida in druga koncentracija pa v okolici med Pohorjem in reko Dravo v širši okolici današnjega Maribora. To pa vidite tam bolj v zgornjem delu, v gornjem levem delu. In to, da so se takratni Slovani naseljevali v ene skupine, prostorsko gledano, ne, to je splošno znano in sicer so take skupine imenovali župa. Župa je v zgodnje srednjeveškem slovanskem svetu
predstavljal primarno politično skupnost. Torej, tisto skupnost ljudi, ki si je bila najbližje, kar se politično, v političnem smislu tiče. Ne. To pomeni, če bi zdaj v sodobnem jeziku to poimenovali, bi lahko to rekli, da so znotraj župe zgodni Slovani uresničevali svoje državljanstvo. To mogoče ekvivalent tej slovanski zgodni srednjeveški župi bi bila starogrška polis, ne, njihova ta mestna državica, ali pa rimska civitas, ali pa keltski polis, ali pa germanska gau. Ne, gre za tiste primarne skupnosti, ki jih sestavlja zgolj nekaj vasic in ki skupnost ostane ne glede na to, ne glede na širšo družbeno-politično dogajanje v okolici, ne, včasih dobimo pač je župa pod enim kraljestvom, potem zaradi nekih geopolitičnih situacij, ta ista župa zamenja vladara vrhovnega in postane del drugega kraljestva. Ne, ampak ta primarna skupnost ostane. In to je ravno tisto zanimivost pri celi stvari. Na to bi vas opozoril, da si to zapomnite, da pač ta župa je tista primarna skupnost. Kaj ti? Konec 8. stoletja pride v Srednji Evropi do velikih političnih sprememb in sicer Frankovsko kraljestvo se proti koncu 8. stoletja začne širiti proti jugovzhodu in naleti tukaj na prostoru današnje Slovenije na močnega soseda, na avarski kaganat. In se odločijo, da ga bodo vojaško premagali. In to se tudi zgodi. Konec 8. začetek 9. stoletja frankovska vojska premaga Avare in Avari kot politična skupnost praktično razpadajo in avarski kaganat zavzame celotne, se razširi proti jugovzhodu in vidite, ni avarski kaganat, se preučujem, frankovsko kraljestvo, ki medtem postane cesarstvo, leta 803 papež Karla Velikega v Rimu krona za rimskega cesarja in s tem postane on cesar. In to, kar je ta zemljevid, je torej njegovo cesarstvo in vidimo, da je tudi prostor današnje Slovenije in celotne Hrvaške in celotna zahodna Madžarska do Donave postanejo del Karolinškega cesarstva, ki pa je notranje organizirano v grofije. In tukaj vidimo, da je tudi pač del te ena grofija, ta je Karantanija, potem postane, leta 828 približno postane del ene od grofij frankovskega oziroma karolinškega cesarstva in neha obstajati kot samostojna slovanska kneževina, kot katera se je razvila. No in druga, in ta celotni zahodnoslovenski prostor je spadal v tem času pod grofijo Karantanijo. Vzhodni del, skrajni vzhodni del pa je spadal pod grofijo Spodno Panonijo. In ravno na prostoru, ki sem ga prej na prejšnji zemljevidih kazal, na prostoru Dravske ravni, je očitno potekala, so zgodovinarji ugotovili, meja med Karantanijo in Spodno Panonijo. Tukaj, ki sem s tema dvema rdečima puščicama pokazal, ne, tam Betove, to je Ptuj, Maribora ni označenega, ampak če si predstavljate, to je točno meja med tema dvema koncentracijama, med Mariborsko na eni strani in Ptujsko župo na drugi strani. In tukaj na tem zemljevidu zdaj vidimo situacijo poselitve na 9. stoletja, torej še eno stoletje pozneje, in kljub temu, da se je ta politična situacija tako hudo spremenila, da je avarski kaganat, v katerega je ta prostor prej spadal, razpadel in je postal ta prostor sestavni del karolinškega cesarstva, vidimo, da ta organizacija, ta koncentracija žup obstane. Celo več, še več. Ta prostor Ptuja v tem času se očitno gospodarsko, politično zelo, zelo okrepi in se v tem času se tudi zgodi
jo pomembni premike na področju družbene diferenciacije, ker do takratna slovanska družba se zdi, da je bila, kar se tiče nekih statusnih razredov, precej enakopravna. V 9. stoletju pa se določene razlike pokažejo in se nekateri očitno oblikujejo kot vodstvena elita, župani, ne, za neko svojo družino postanejo bolj pomembni kot ostali prebivalci, neke župe. In to se kaže tudi na tak način, da se začnejo z nekim svojim premoženjem, ki so ga v času življenja pridobili, se začnejo pokopavati. In je to treba pojmovati kot nek statusni simbol. In najpomembnejši moški takrat se začnejo pokopavati z ostrogami konjeniškimi. To je en tak primer, taki ostrog. Te so sicer malenkost mlajša iz visokega srednjega veka, ampak to ni za tak pomembno. Gre za tiste, ki ne poznate, gre za orodje, ki si ga konjenik natakne na obovala, zato da z njim spodbode konja, oziroma lažje jaha. Danska je pomemben pri bojevanju na konju, so ostroge zelo pomembne. Tukaj vidimo enega takega, tako oprava, enega takega zgodne srednjeveškega bojevnika iz tega časa. No, in takšne ostroge so bile odkrite tudi v zgodne srednjeveških grobovih, torej v grobovih 8. 9. stoletja. In kar je zanimivo, je, da se ta tipi teh ostrog se razlikujejo. Sicer en taki zelo pomemben razpoznavni znak je način, kako je izdelan ta del, na katerega se pripenjajo usnjeni jermeni. In sicer na podlagi tega dela se veliko krat da določiti neke skupine in povezovati neke delavnice, torej neko izvorno področje, neki kulturni krog, v katerem so se določeni tipi ostrog uporabljali. No in zanimivo je, da so na Ptuju, na grobišču na Ptujskem gradu, bile odkriti tipi ostrog, ki so značilne predvsem za panonski prostor. In potem v tem prostoru, na Pošteli, na gradišču Poštela, pa je bila odkrita ena ostroga, ki pa je zelo podobna ostrogam, ki so značilno bolj za ta alpski prostor, karantanski prostor. In torej vidimo, da se nekako v tem času tudi ta materialna kultura začne razhajati, ne, in da se ta materialna kultura alpskega prostora razlikuje od materialne kulture panonskega prostora. Čeprav gre izvorno gledano za isto skupino prebivalstva, kot sem prej rekel, ne, v času naseljevanja je ta panonski prostor in današnja Koroška oboje povezano z nekim izvornim področjem, ki sega vse do današnje Slovaške. Jezikoslovci celo govorijo izvorno gledano nekem jezikovnem kontinuumu, torej gre za neko govorno skupnost, če si predstavljam. Torej, skupnost, ki si je kulturno najbližja. Temu bi lahko rekli ljudstvo, recimo, zdaj zelo, zelo karikirano, ampak mogoče najbližje, da si predstavljate, kaj to pomeni, en tak govorno kulturni kontinuum. No, v času 9. stoletja pa začne ta očitno kulturna enotna skupina razpadati in se oblikuje ta dva materialna kulturna kroga, eden bolj za alpski prostor, drugi bolj za panonski prostor značilen. In še več kot to, na tem zemljevidu je z to roza črto označena meja med narečnimi skupinami v Sloveniji, kot so jo določili jezikoslovci. Torej, meja med štajerskimi narečji na zahodu in panonskimi narečji na vzhodu. In jezikoslovci so ugotovili, da se te razlike med temi naročnimi skupinami oblikovale tam, istočasno kot je to dogajanje, o katerem zdaj govorimo, 8. 9. stoletje. In je zanimivo, torej, da imamo, kot da je ta ptujska župa spadala v prostor panonskih narečij, ne, ta mariborska župa pa v prostor štajerskih narečij. In če pomislimo na ta prejšnji zemljevid, da je tudi to približno
na tej liniji poteka meja med Karantonijo in med Panonijo, vidimo, da so te tri različni elementi, po eni strani ta zgodovinopisni viri, po drugi strani arheološki materialni viri in tretji ta jezikoslovni vir, govorijo približno isto zgodbo. In to je to, kar sem govoril, ne, da se da včasih z nekim prostorskim sporejanjem različnih podatkovnih virov priti do nekih novih sklepov, ki pred tem še niso, ki jih vsaka veda zase ne bi bila sposobna izpostaviti, no, oziroma opaziti. Zdaj seveda bomo videli, kaj se bo, če bodo še kakšne nadaljne raziskave, še bolj podrobne podatke dale, pa to zanimivo opazovati, kako ta veja historičnih raziskav ponapredovala. Ni pa bilo v tem času še konec teh velikih družbeno-političnih sprememb v Srednji Evropi, namreč konec 9. stoletja v Panonsko nižino oziroma v celi Karpatski bazen se priseli ena nova skupina ljudi in sicer Madžari. Tudi Madžari niso izvorno iz Evrope oziroma so iz skrajnega vzhoda Evrope, izpod Urala, tudi azijsko, izvorno azijsko ljudstvo, ki je tudi zaradi takratnih nekih političnega dogajanja moral zapustiti tisti prostor, podobno kot Avari pred njimi naselilo prostor Karpatskega bazena in organiziralo svojo politično tvorbo, svojo državo. Tu je ena taka krasna slika iz enega zelo dolgega obširnega reljefa, ki je nastal ob tisočletnici madžarske zasedbe Karpatskega bazena. No, ampak to je tak veličasten prihod madžarskih prednikov, kot si ga pač oni sami predstavljajo. To je značilno za ta čas konca 19. stoletja, ko so te razvijajoči se nacionalizmi v Evropi poskušali vsak zase svoje prednike poveličevati kot neke mogočne vojščake. No, ampak roko na srce, ja, Madžari so res prišli kot zavojevalci in so praktično na mah, brez nekega večjega upora uspeli premagati to karolinško vojsko v prostoru današnje zahodne Madžarske in so ustanovili svojo državo. Torej, konec 9. stoletja, oni pridejo sem do sredine 10. stoletja, nekako so oni svojimi napadi, svojimi osvajalskimi pohodi prodirali globoko v notranjost Karolinškega cesarstva, vse v Nemčijo, celo do Švice so prišli. Peter Štih iz Inštituta za zgodovinopisje je seštel, da čez 20-krat so čez slovenski prostor v teh nekaj več kot 50-ih letih potovali med svojimi plenilskimi pohodi in so, kot rečeno, razbili praktično Karolinško cesarstvo v tem prostoru, ki se nikoli več ni opomoglo v tem obsegu. To pomeni, ta prostor današnje Hrvaške, današnje Madžarske je bil takrat iztrgan iz njihovih rok in se več ni nikoli okrepil do te mere, da bi postal spet karolinški. Je pa nekaj zanimivo. Kljub temu, da pač danes Madžare dojemamo, pač prebivalce Madžarske dojemamo kot popolnoma drugačne od nas, ker pač govorijo drugi jezik, zdi se nam, da imajo drugo kulturo, da celo zgledajo, drugače se nam zdi, ne? Čeprav to je že neka taka zelo, zelo subjektivna ocena. Pa je zanimivo to, da so genetske raziskave pokazale, ne, da niti niso tako zelo drugačni od nas, od prebivalcev današnje Slovenije. In sicer to je zemljevid, ki ga je izdelal Zupan, raziskovalec genetik, in ga objavil v svoji doktorski disertaciji leta 2014, in sicer tu so prikazane genetske pregrade, debelejša črta bolj genetsko različni so si prebivalci teh področij. In če natančno pogledamo, vidimo, da so se današnji Slovenci, Slovaki in Madžari genetsko očitno najsorodnejši med sabo. Kar je zelo fascinantno, kaj bi se tako se nekaj, bi mislil, da so Madžari popolnoma drugi. Vendar pa je očitno situacija naslednja,
Tako kot je v primeru avarskega kaganata bilo, ko je to politično vodstvo kaganata predstavljala zgolj peščica nekih avarov, ne, tako je očitno tudi to vodstvo novo nastale Madžarskega kraljestva, ki je bilo leta 1000 potem ustanovljeno, Štefan prvi kralj, ne, prvo kronane ustanovil, je bila tudi očitno ena zelo omejena skupina ljudi, ki je politično pač vodila, politično vaško vodila, celotno zadevo organizirala, ampak večinsko prebivalstvo pa je moglo ostati slovansko, ker pred tem so pač Slovani na tem prostoru živeli. To vemo iz arheoloških raziskav, iz zgodovino pisnih virov in zdaj tudi ta genetska karta nam kaže, ne, da pravzaprav so lahko stvari dejansko predvsej drugačne, kot bi sklepali na podlagi nekih površnih pač podatkov, ne, ki jih lahko bolj, ki izvira iz našega kulturnega dojemanja. Zdaj, če se vrnemo spet v ta naš prostor Dravske ravni, v 10. stoletju, torej, ko sem nekaj celo prvo polovico 10. stoletja divjal vojne med Nemci, med Karolingi, ne, in Mađari in kome 955. nekako uspe združena nemška vojska ustaviti Mađare in se ponovno spostavi nek mir na meji, ki pa se v tem času, konec 10. stoletja, spostavi na črti, če govorimo zdaj o tej Dravski ravni, na črti med Ptujom in Radgonom. Torej, zdaj ne morem pokazati, ali pa lahko sem imam kurzor, ne? Tu je zdaj Ptuj, nekako tukaj, ne? Vse, kar je bilo vzhodno od te črte, je bilo Mađarska, zahodno od te črte je bilo Nemško cesarstvo, Mađarsko kraljestvo na eni strani, Nemško cesarstvo na drugi strani. In prostor je bil v 10. stoletju, vidimo, precej redkeje poseljen kot v predhodnih stoletjih, torej je to vojno dogajanje pustilo posledice, gotovo, je pa zanimivo, da pa Ptuj, pa se naselbinsko gledano in kulturno gledano, tudi gospodarsko gledano, ukrepi. Namreč že iz pisnih virov iz konca 10. stoletja, ko je Ptuj spet postal del Nemškega cesarstva, vemo, da je imel pomembno gospodarsko vlogo. V pisni viri se imenuje ga kot civitas, kar je v tem času izraz za mesto. Z izrazom civitas so v tem 10. stoletju omenjene zgolj najpomembnejše naselbine v cesarstvu, recimo Krnski grad, Karantani, potem Lipnica, tukaj na Štajerskem. Gre za pomembna mesta tistega časa in Ptuj je v tem času očitno nek primat kot mesto v tem času dosegel. Kar pa je zanimivo, pa je to, da se če zdaj pogledamo ta zemljevid, situacija okrog 1000, ne, ta Kingdom of Hungary, pač vidite, za svetlo-modro barvo Mađarska tistega časa, vse ostalo to oranžno oziroma rjavkasto, pa je Nemško cesarstvo. In prostor, oblikuje se takrat prostor Hrvaške, kot del sicer, kot samostojna kraljevina, ampak v sklopu nekako Mađarskega kraljestva je takrat naprej funkcioniralo. In zanimiva je ta meja med Nemškim cesarstvom in Hrvaško, ki že v tem času, okrog leta 1000, poteka v večji meri tam, kjer tudi danes poteka večji del meje med Slovenijo in Hrvaško. Torej, ta cela južna meja Republike Slovenije z Hrvaško je na tem mestu, kjer je že 1000 let. In potem razen v tem času, okrog leta 1000, pravim, pa se meja formira nekako med Ptujom in med Radgono, do konca 12. stoletja pa so še potem ostali del priključi Nemškemu cesarstvu, potem več nekoliko pozneje. Ptuj se nekako v tem času, 10. 11. stoletju, postane pomembno trgovsko središče in tudi neko tako multikulturni talini lonec očitno, kjer se so srečevali pripadniki različnih kulturnih skupnosti in sicer ti
To je nakit iz grobov tega časa, iz Ptujskega gradu. In ti uhani, oziroma na glavni obročki, na levi sliki zgoraj, so take, take luničaste oblike, so značilni predvsem za prostor vzhodnih Alp, za prostor Karantanije in tudi takratne Gorenjske. Recimo, kar nekaj jih je v Kranju bilo odkritih pri župni cerkvi. Drugače, nasplošno značilni za vzhodnoalpski prostor. Ta preostali nakit na sredi in na desni pa je značilen predvsem za takratni panonski prostor. Torej, vidimo, da so se na Ptuju, da je Ptuj takrat postal neko srečišče kulturno, ker je bil neposredno na meji med dvema pomembnima političnima tvorbama tistega časa, ne, in je uspel očitno to svojo mejno vlogo tudi v svojo lastno gospodarsko korist obrniti. Je pa ta prisotnost Madžarov v panonskem bazenu na eni strani in napredujoča poselitev Bavarcev v vzhodnoalpski prostor imela eno pomembno kulturno posledico za nadaljne dogajanje. In sicer si predstavljamo, kot se neka ta celotni prostor panonske Slovenije, Koroške in vse do Slovaške je bil enotni taki slovanski, zahodnoslovanski kulturni prostor, če bomo zdaj tako rekel. In prisotnost Madžarov je iz vzhodne strani kot en klin se zabil v to govorno skupnost in iz zahoda pa so Bavarci začeli prostor Karantanije oziroma Podonavja naseljevati. Tako s tem je prišlo nekako do prekinitve te povezave slovanske med Slovaško in med današnjim slovenskim prostorom, kar je imelo za posledice to, da se je kulturno in govorno gledano današnji slovenski prostor začel bolj povezovati z prostorom današnje Hrvaške. In sicer jezikoslovci so ugotovili, da se je nekako v 10. stoletju oblikovalo ena taka alpsko-slovanska, čakavska, kajkavska jezikovna skupnost. To pomeni, da čakavski govor so narečja obalnega dela današnje Hrvaške, kajkavska narečja pa so narečja panonskega prostora današnje Hrvaške. Torej, alpsko-slovanska pa so v tem času jezikoslovci imenujejo vsa narečja današnje Slovenije. Torej, mi lahko rečemo, da se je nekako v 10. stoletju neko oblikovala kulturno-govorna skupnost današnjih Slovencev in Hrvatov. In to je zanimivo predvsem zato, če pomislimo, koga vse je Primož Trubar v 16. stoletju omenjal kot ljudi, ki govorijo slovenski jezik, ki bodo razumeli krajnščino, ker si je jezikovno tako podobna. Očitno je v teh, čeprav je 500 let minilo od tega časa, ko govorimo o tem alpsko-slovansko-čakovskem, kajkovskem kontinuumu jezikovnem in do Primoža Trubara minilo, vidimo, da je nekako ta jezikovna sorodnost bila še tako močna, da je on govoril kot o govorcih istega slovenskega jezika. Je pa potem politično dogajanje še v naslednjih stoletjih nekako razbilo to kulturno skupnost in sicer v 12. stoletju je Nemško cesarstvo še dalje bilo vojne z Madžari in tu na meji, na severovzhodne Slovenije še dalje potiskalo mejo proti vzhodu, tako da je okrog leta 1200 je meja med cesarstvom nemškim in mađarskim kraljestvom pristala na reki Muri, torej celotni ta prostor Dravske ravni in Slovenskih goric in desnega brega reke Mure je postal del nemškega cesarstva in konec 12. stoletja se tukaj formira Vojvodina Štajerska, torej prostor na drugi strani Mure
pa je postal že takrat, okrog leta 1200, del mađarske krone in je tam ostal do konca prve svetovne vojne. In tudi vsa ostala meja med Slovenijo, med Nemškim cesarstvom in med Hrvaško, ki je bila takrat de facto del mađarske krone, vidimo, da se je takrat spostavila, ne, in je praktično do danes še tam, kjer je. In vidimo, kako daleč v preteklost segajo te neke politične tvorbe, s katerimi imamo tudi danes upravka. In jezikoslovci so ugotovili, da se ravno nekako od 12. stoletja naprej, pa očitno tudi zaradi te meje politične med tema dvema velikima kraljestvoma, oziroma cesarstvom in kraljestvom, je očitno vplivalo tudi na tvorjenje meje v jezikovni skupnosti. In takrat nekako v 12. stoletju ta mađar, mislim, hrvaško-slovenska govorna skupnost začne razpadati in od leta 1200 dalje lahko govorimo o slovenskih narečjih, ki so potem bila osnova za oblikovanje slovenščine v takšni obliki, kot jo danes govorimo. Zdaj, če se še spet malo vrnemo konkretno na ta prostor Dravske ravni, tukaj sem pripravil zemljevid vseh arheoloških najdišč med 6. pa 12. stoletjem na levi strani in sem izvedel eno tako računalniško generacijo izračuna koncentracije najdišč. In tukaj vidite na desni strani, kar je to izračuna na podlagi teh točkovnih podatkov, kakšne so koncentracije poselitve. In zelo, zelo jasno vidimo ti dve župi, ne, ki ste se skozi celotno obdobje zgodnega srednjega veka uspeli ohraniti, kljub vsem tem blaznim spremembam na širšem geopolitičnem dogajanju, vidimo, da se ta primarna skupnost, ta praskupnost zgodnega srednjeveških Slovanov pa se uspe ohraniti. Ne. Kar je zelo zanimivo, če pomislimo na to neko oblikovanje politične identitete, ne, danes, kar sem na začetku povedal, oziroma kar so tudi v 19. stoletju takrat poskušali razviti to idejo, da smo današnji Slovenci, neposredni potomci zgodnje srednjeveških prebivalcev tega prostora, ja, dejansko smo potomci, ampak ne v političnem smislu, ne, ker so se državne tvorbe spreminjale, enkrat je en del bil pod eno državo, drugič pod drugo državo. Edina stvar, ki se ni spreminjala, je ta osnovna regionalna politična skupnost, ki pa izvira, vidimo, iz zgodnje srednjeveške župe in se praktično ohranila še tudi v naslednjih stoletjih. Kaj ti? Na tem zemljevidu vidite lokacije, kjer so konec 10. stoletja, ko so Nemci premagali Mađare, namreč so ta prostor začeli pospešeno feudalizirati, to pomeni, da se ga je začelo postavljati, da se vse družbene sisteme, ki so bili že takrat značilni za cesarstvo, so začeli vpeljevati tudi tukaj in sicer se je spostavil sistem župnij kot nekih cerkvenih upravnih enot. In če pogledamo, kam so postavili sedeže obeh župnij, ki so v tem času pred koncem 10. stoletja bile ustanovljene, vidimo, da sta obe postavljeni znotraj koncentracije obeh zgodnjesrednjeveških žup. Torej, dve župniji sta bili v tem času ustanovljeni, ena je bila na Ptuju, druga pa v Spodnjih Hočah, Hoška župnija in Ptujska župnija. In torej vidimo, da se je pri cerkveno-upravni organizaciji tega prostora, ne, so se naslonili neposredno na predkrščansko civilno organizacijo prostora. Seveda, ker tam je bilo največ ljudi, je živelo, ampak očitno ne gre samo za to, da je sedež bil ustanovljen tam, kjer je bila tudi največja koncentracija prebivalstva, ampak lahko sklepamo tudi, da je prišlo do prevzema samega družbenega sistema, kar lahko sklepamo na podlagi podobnosti v poimenovanju, namreč ta
torej osnovna civilna politična skupnost zgodnjega srednjega veka se je imenovala župa, cerkveno-pravna skupnost, ki pa jo je nasledila, pa se je imenovala župnija. In vodja te zgodnje srednjeveške skupnosti je bil župan, vodja cerkveno-pravne skupnosti pa je župnik. Tako da vidimo, da je neposredno se naslonilo na organizacijo praslovansko, tako smem povedati. Ne. In ne gre samo za to cerkveno organizacijo, namreč tudi prve gospodarske centri, ki se v tem času oblikujejo, to pomeni obe mesti, ki sta se v 13. stoletju na tem obravnavanem prostoru oblikovali, torej Ptuj in Maribor, vidimo, da sta bili ustanovljeni neposredno v samem središču teh predhodnih poselitvenih skupnosti obeh žup. Ne, kar vidimo, iz tega vidimo, kako globoka tradicija je zakoreninjena v prostor, kot ga živimo še danes. Ne? In Maribor in Ptuj sta še danes najpomembnejša regionalna centra celotnega tega obravnavnega prostora. In vidimo, da je izhajata, ne? Da sta obe mesti sta neposredni dedič organizacije prostora, ki so jo spostavili prvi slovanski prebivalci tega prostora več kot 1200 let pred tem. Ne? In tukaj je en tako zanimiv moment, ko vidimo, kako res smo globoko povezani za svojo preteklost, z dediščino prostora, v katerem živimo. Ne? Ne glede na to, kaj si mislimo o nekih kulturnih povezavah do enem ali drugem obdobju, vidimo, da pač enostavno dediščina izvira iz zelo, zelo globoko oddaljene preteklosti. Tako da, dobro, to je nekako to, kaj sem jaz danes pripravil. Če ima kdo kako vprašanje, z veseljem poskušam odgovoriti. Če ne, pa se zahvaljujem za vašo pozornost. Andrej, jaz bom seveda takoj začela. Mogoče lahko izklopimo PowerPoint oziroma screen sharing, da se bomo malce bolj videli. Evo takole, ja, vse prosim, ki želijo kaj povedati, da vklopijo svoje mikrofone in kamere in bom kar jaz, da ne bo prevelikega molka, pravzaprav rekla, ne, najprej stokrat hvala, res fantastično predavanje. Mislim, da smo ti vsi, sem že dobila nekaj odzivov, mislim, da smo ti vsi izjemno hvaležni, kajti to je resnično novo v našem prostoru. Da si pokril pravzaprav dve, tri veje, ne, zgodovino, arheologijo oziroma arheologijo prvo in jezikoslovje, in si dobil izjemno lepo pripoved, ki nam je pojasnila to podobo, ki je bila vedno zelo otovčena, zelo suhoparna, zelo težko razumljiva še celo arheologom, kaj šele ostalim. Je pa izrednega, temeljnega pomena za razumevanje pravzaprav svoje lastne identitete. Tako da jaz bi tukaj rekla to, ne, se mi zdi res, to, kar si rekel, zelo, zelo upoštevanja vredno in tudi utemeljeno, da bomo videli, kako se bojo na to odzivali, čeprav se redko kdo odzove kdajkoli, ne? Bom rekla, med stroko, ne? Oblikovanje slovenščine, ne? Oziroma slovenskih narečij, tam okoli 1200, ne? In pravzaprav letnica 1000 je prelomnica in letnica 1000 je tudi tisti čas, ko je pravzaprav nastanek, mogoče pred letnico 1000 brižinskih spomenikov. In ki so napisani v, če ne v slovenskem, saj v staroslovenskem jeziku. Ne? To ti je v veliko podporo, gre potem seveda za interpretacijo. Neka tudi to, ne, ta zelo lepa dikcija. Ne? Smo potomci teh, ki so se tukaj naselili, vendar ne politično. Ne? To je popolnoma jasno. Ne? Mislim, da tukaj ne sme, ni
nekih nerazumevanj. Imam pa eno, ne vprašanje, samo razmislek pravzaprav, ne? In vem, da tukaj seveda tega ni mogoče upoštevati. Ki pa more biti, to je pa seveda moja tehtna, meni se zdi tehtna, koliko je pa res, pa ne vem, a ne, pripomba je, da pravzaprav so morali na oblikovanje slovenskega jezika, takega kot je danes, tudi močno vplivati ostanki staroselskih, se pravi, romaniziranih staroselcev, ali jaz tim težko rečem romanov v 8. stoletju ali pa v 7. kot se včasih uporablja, a ne, ker vendarle, tako kot je profesor oziroma doktor Paola Korošec poudarjala, jaz tudi zelo verjamem, da verjetno nikoli niso vsi zares govorili latinskega jezika, ne. Kaj šele po propadu rimskega cesarstva, zahodnega rimskega cesarstva. Ne? Ta element staroselcev in pa to, kar je profesor Bratož krasno raziskoval, ne? Ostanki antičnih cerkvenih organizacij, ne? Ta škof Andrej iz Celja, ne? Ki deluje in gentibus, ne? To pomeni, nima več škofije, ampak deluje nekje na terenu med ljudmi. Mi, a ne, pravzaprav je, kaj ti misliš, je imelo to, verjetno je imelo vpliv, a ne, na oblikovanje slovenskega jezika, oziroma jezika, kakorkoli ga imenujemo, na tem prostoru. Hvala za to vprašanje. Ja, to je eno zelo, zelo taka zanimiva tema, ki je tudi interdisciplinarna, ne, tako da ja zdaj ne bi mogel na to vprašanje odgovoriti na noben način jezikoslovnega vidika, lahko pa iz tega poselitveno-historičnega vidika povem naslednje, da romanizirano prebivalstvo na prostoru Slovenije gotovo je bilo prisotno, ko so se Slovani začeli v ta prostor naseljevati, vendar ne enakomerno prisotno. Ja. V severovzhodni, torej v panonski Sloveniji, romaniziranega prebivalstva tako rekoč ni zaznati v trenutku prisotnosti, mislim, prve prisotnosti Slovanov. Razen nekih par posameznih predmetkov se kaže, ki bi lahko pripadali ljudem iz stare, staroselske, torej romanizirane tradicije, ki so preživeli še v čas, ko se je slovansko prebivalstvo začelo naseljevati. Ampak, kot pravim, to je zelo, zelo izjemoma. Večina prebivalstva je podeželje panonske Slovenije zapustila že v 4. stoletju. In zadnja taka otrdbica, ki je očitno še ostala, še v začetek 5. stoletja, je Petoviona bila, torej današnji Ptuj, ampak niti tam se ne zdi, da bi nekako ta prebivalstvo vztrajalo v mestu dlje kot do sredine 5. stoletja. Imamo nekaj posameznih predmetov, ki nakazuje mogoče konec 5. stoletja, v 6. stoletju še prisotnost ljudi, ampak mesto v tem času gotovo več ni bilo primerno za življenje. Yeah. Kajti stavbe, ki so se rušile, niso več primerne za bivanje in mnogo lažje si je bližini ruševin postaviti ob rodovitnem polju neko svojo utico in tam svojo neko zelenjavo gojiti in rediti živino in lažje preživeti. In torej, tudi če mi govorimo o neki romanizirani staroselski skupnosti, to več ni rimska civilizacija, ampak dejansko samooskrbna neka skupnosti, ki jih zgodovino pisje sploh ne zasledi, arheologija pa komaj da. Torej, če govorimo o severovzhodnem delu Slovenije, takrat tega staroselskega prebivalstva tako rekoč ni bilo. Bolj proti zahodu gremo, več je tega staroselskega prebivalstva očitno bilo. Ne? Tudi to vemo, da so se omaknili že v 4. 5. stoletju v Gričevja Kozjanskega in še dalje proti zahodu. Polis Norikon. In vemo, da se jih je veliko šlo tudi na obalo, v obalni prostor Istre, Dalmacijo. Ne?
Torej, ja, in tudi v zahodnem delu Slovenije na višinskih utrdbah se zdi, ne, kot da je neka ne samo romanizirana skupnost, ampak tudi germanske skupnosti, da so neki delci bili, da so tudi delci Langobardov verjetno ostali gotov, ne, vsaj na Gorenjskem, ne, ki pa jih tudi je težko zaznati z temi historičnimi vedami, ampak so verjetno bile. No, ampak kaj hočem povedati? Očitno je ta prvi val poselitve, ki je prišel iz severa, iz Panonije, tem šestem in začetku 7. stoletja, ki je napredoval ob Muri in Savi, ne, jaz bi rekel, da je kar mogoče manj obremenjen, če je to pravi izraz, z nekim kulturnim vplivom staroselskega prebivalstva, ne, kot kaže tudi pač ta govorno kulturna skupnost, ki sega v tem času vse do Slovaške. Zanimivo pa je ta neka govorna podobnost zahodno slovenskih narečij z čakavščino, ne, in ki tudi po mojem se tudi v zakaj je razlika med čakavskim pa med kajkavskim narečjem, ne, tako močna. Zdaj tudi pravim, to bi zdaj jezikoslovci mogli dopovedati, ampak zdi se, da je v tem obalnem pasu Dalmacije in Istre ostalo romansko prebivalstvo, ne, in da je ta razlika v hrvaških narečjih mogoče pripisovati tudi temu. Ne. Torej, če zdaj spet v teh narečjih govorimo, o teh izvornih prvih govornih skupnosti, v tej, kaj si jezikoslovci gotovili, da se v času naseljevanja pride do nekih dveh glavnih narečnih skupin in Sava je neka meja med njima, bi rekel, ja, da romanizirano prebivalstvo verjetno je imelo vpliv, ampak očitno bolj na prostor zahodne Slovenije, kot pa na prostor severovzhodne Slovenije. No, razumljivo. Če pa smem še kar se komentirati, kaj se omenila glede brežinskih spomenikov, ja. Novejše jezikoslovne raziskave kažejo, ja, da je to besedilo brežinskih spomnikov, kot je ohranjeno, očitno izvira iz 10. stoletja, čeprav so določeni delci verjetno starejše iz 9., mogoče celo iz 8. stoletja, ampak vsaj iz 9. stoletja. Kar pa se gre za interpretacijo, v kakšen jeziku so napisani, zdaj eno zanimivo študijo glede tega pisal jezikoslovec, nekak najbolj znani, ki se s tem historičnim jezikoslovem pri nas ukvarjajo. Ne, njegov mnenje je, da niso napisani v slovenščini kot taki, da je v njih veliko elementov, ki so značilni že za slovenski jezik in iz katerih se bo dansko slovenščina potem razvila, ampak so pa tudi nekateri elementi v brežinskih spomnikih jezikovne značilnosti, ki pa so tudi za druge sočasne slovanske govore značilni. Tako da ne moremo reči, da so napisani prav v slovenščini, ampak kot si rekla, v neki obliki staro slovenščine, ki pa je bila neposredna osnova za to, da pa so se slovenska narečja razvila, očitno. Ja. Ja, ja, s tabo se strinjam, a ne, zato ker meni se zdi in sem res navdušena, ko to slišim, zato ker v resnici smo dolžni uporabljati neka imena. Ne? In če seveda rečemo, dobro, zdaj pustimo to tudi jezikoslovci, recimo tudi Janko Kos uporablja slovenščina, ne? Ampak se pa strinjam, ne? Da je težko razumeti, če smo čisto pošteni, ne? Neke stvari da, neke ne. Če rečemo staro slovensko, ne? Potem seveda in za kar so tvoji argumenti, nekaj to, kar si podal, rekla, fantastični, ne? Saj kar se mene tiče, spet nisem nek velik strokovnjaka, ne? Ampak zdaj, če postanemo na temu, ne, potem seveda je treba tudi sprožiti ponovno debato in ponovno se vprašati, kako se imenujejo ti ljudje, kako bomo imenovali te skupine, ki živijo na tem prostoru. Ne. Ni treba hiteti za odgovori, ker ga najbrž ne poznamo, je pa prav, da se sprašujemo. Ta tvoj doprinos, Andrej, jaz mislim, se upam, da si to že tudi kje objavil kot strokovni članek. Vem, da je del doktorata, ampak... Pa pravzaprav ne, v taki obliki, kot zdaj v tem predavanju, ne, to se itak, kako bi rekel, razmišljene se dodajajo. Ne? Ampak recimo v tistem članku, ki
je išel zdaj pri Alma Mater, je recimo večji del tega pa vsebuje. Tako, ja. tako. Ne, ker treba je tudi seveda iskati, jasno tudi arheologi niso, ne, ta stroga znanost, vedno navdušena, oziroma ni ne navdušena, ampak se presega okvire ene same znanosti, je to treba razumeti. Ne. Ampak je pa seveda res, da smo dolžni ta diskusijo pravzaprav sprožati in iskati vprašanje. Res. Jaz bi se tukaj še vprašala, lepo prosim, če imate kako vprašanje, zdaj še imamo Andreja med nami, res dragoceno se ti zahvaljujemo za tvoj čas, za tvoje znanje, za pripravljenost širiti, tako lepo si razlagal, veš, tako da nam bilo vsem jasno, meni se zdi to fantastično. Ne? Hvala. Ja, hvala tebi, kaj pa drugega. Torej imeli smo 47 udeležencev. Jaz bom takole prebrala še nekaj odzivov, odlično predavanje, hvala. In nekaj tako, da še ne, ja, tako, ja, tučeno, odlično predavanje, tako da res pohvale. In zdaj, če res nimate nobenega vprašanja več, se bomo najlepše zahvalili in te bomo prosili, ko boš imel še kakšno temo, da se nam še kdaj pridružiš. No, nekdo se prijavlja k vprašanju? Ne, ni uspelo. No, če ni nič. Če je tako, potem pa tudi se jaz rad zahvalil vsem, ki ste vztrajali. Ja. Upam, da je bilo razumljivo in hvala verjetno seveda temi za organizacijo. Ja, res. To je tisto, kar smo strokovnjaki dejansko dolžni naši širši javnosti. Ne? In res enkratno, hvala lepa. Ti želimo veliko uspeha še naprej. Ja, hvala vsem, ki ste bili z nami in vas vabim naslednji torek, ki bo pa zvečer skupno predavanje z knjižnico Kamnik, kdor se bo hotel priklopiti in sicer bomo tokrat govorili o Afroditi in o ženskah. To, ampak so moški tudi povabljeni. Najlepša hvala. Sem hotla reči lahko noč, ampak ni treba še iti spati. Nasvidenje. Nasvidenje. Hvala. Nasvidenje in hvala. Hvala. Lepa. Najlepša hvala. Hvala vsem.